Živijo tukaj Matjaž Tehnozvezdja. V enem tednu ni mogoče preizkusiti vseh scenarijev uporabe, še manj zamenjati letnega časa, ki bi omogočil opazovanje razlik med porabo oziroma dosegom električnih avtomobilov. Zato smo z zadovoljstvom sprejeli možnost znova sesti za volan Renaulta Megane E-Tech Electric, podobno kot smo nedavno vnovič vozili tudi Oplovo Corso E. Na vse zadnje je tudi avto sam po sebi še naprej zanimiv in tudi rahlo kontroverzen. Lahko smo ponovili avtocestni test z enakim avtom, čeprav ni bil povsem isti primerek. Pri električnem je še toliko bolj zanimivo, če sta posamezni preizkušnji v različnih letnih časih, ker vemo, da je zimski doseg opazno nižji. Tako smo izvedli podobno vožnjo od Gorenjske proti Štajerski in nazaj, le da v malo hladnejših razmerah. Prvič, ko smo se peljali od Radovljice do Maribora in nato v obratni smeri, malo več kot 300 km, je bilo na termometru približno 20 stopinj in občasno je rahlo deževalo. Tokrat smo začeli pri 9 stopinjah in končali pri 14, precej je bilo vetra in na avtu so bile zimske pneumatike namesto letnih. Vozili smo sicer enako hitro, s hitrostmi okrog avtocestnih omejitev, kadar promet tega ni dopuščal, je šlo malo počasneje. Razlika je bila zgolj v tem, da sva tokrat na prvi postojanki na hitri polnilnici Megana napolnila do 80%, ker se je Marjan predtem pripeljal iz Ljubljane. In potem ni bilo zaloge za kaj dosti več kot do Slovenske Bistrice, medtem ko sem v prvo štartal z Gorenjske s povsem polno baterijo in pred polnjenjem na Petrolovi superhitri postaji na štajerskem kraku avtoceste obrnil tik pred Mariborom. Na omenjeno polnilnico po 149 km, v prvo jih je bilo skoraj 200, sva tako prispela 24% v bateriji, kolikor je že na začetku pravilno napovedala Googlova navigacija. Poraba je znašala 20,6 kWh na 100 km. Znova sva napolnila do skoraj 80% in se odpravila na drugo 138 km dolgo etapo. Tu je Google napovedal prihod s 23% v bateriji, a na zadnje jih je ostalo le še 17%. Tako lahko na sicer dokaj majhnem vzorcu zaključim, da v toplejšem vremenu k napovedim ugrajene navigacije zlahka prištejemo kakšen odstotek, v malce bolj hladnem in še vetrovnem pa je treba resno računati z možnostjo, da ne bomo dosegli obljubljenega in je morda dobro imeti rezervno možnost zapolnjenja malo prej. Povprečna poraba je na poti nazaj vztrajno rasla do končne vrednosti 22 kWh in pol na 100 km. V primerjavi z 18,2 kWh pri prejšnjem testu je to za dobro četrtino več in glede na ne povsem zimske temperature sem upal na malenkost boljši rezultat. Toda letos pri nobenem električnem avtu, ki smo ga vozili, še nismo zabeležili navdušujoče nizke porabe. Tudi tokrat nismo videla moči polnjenja večje od 90 kW, čeprav naj bi Megane maksimalno zmogel 130 kW. In bi tudi glede na krivuljo, ki jo je mogoče najti na spletu, proizvajalec je ne razkriva, pri 25% napolnjenosti morala biti moč okrog 110 ali 115 kW. Šele nekje pri 40% naj bi padla na približno 90 kW, a v najnem primeru je bila takrat le še 70 kW. Ob tem, da sva nastavila Petrolova polnilnico kot cilj v navigaciji in naj bi torej avto segrel baterijo in jo s tem pripravil na sprejemanje kar se da visokih polnilnih moči. Med našim preizkušanjem dotičnega modela se s hitrostjo polnjenja na enosmernem toku ni izkazal ne v prvo, ne v drugo. Predvidevam lahko, da bi bila pri temperaturah okrog nič stopinj poraba še nekoliko višja in da bi se razlika med poleti in po zimi lahko povzpela tudi na tretjino ali celo na 40%, o kakršni poročajo nekateri tuji testi. Za moj okus je to kar veliko, in če je Megane E-Tech Electric v toplejšem vremenu dokaj dober pri porabi, na našem testu je kombinirana nanesla približno 17 kW na 100 km, v hladnejšem ni ravno zgleden, saj jo je težko zbiti pod 20 kW.